Na vrtu gradu Kizelstein je mestna knjižnica Kranj pripravila za udeležence bralne akcije Družinsko branje za ključno prireditev. Bila je kar pestra, otroci so uživali v likovni in glasbeni delavnici, uživali so ob ogledu lutkovne predstave in na koncu seveda smo jih pogostili s slastnim šmornom. V mestni knjižnici Kranj smo zaključili s prvo sezono družinskega branja. Projekt je namenjen spodbujanju branja v krogu družine, v ta namen pa smo pripravili seznam kakovostne literature, ki smo ga zaradi velikega odziva morali razširiti. Pričakovali smo, da bomo pritegnili okoli 100 družin, sodelovalo pa je več kot 350 družin, kar nas je prijetno presenetilo. Sam seznam zajema pravljice, pesmice in tudi poučna dela za otroke. Kriteriji pri izboru pa so bila nagrajena dela slovenskih in tujih avtorjev. Na splošno je pomen branja otroku zelo velik, ker prispeva k njegovemu splošnemu razvoju. To branje v družini ima tudi velik pomen za razvoj družinskih odnosov. Med branjem starši spoznavajo svojega otroka, tisto, kar mu je všeč, česa se boji, kaj mu je v veselje. To je ena priložnost tudi za zbliževanje družinskih članov, ker je to priložnost, da se spoznajo bolje. Ne nazadnje se ob branju lahko pripoveduje tudi o družinskem življenju prednikov, o okolju, tako da je to ena priložnost, ki vse stransko lahko prispeva k otrokovemu razvoju in pripravi na življenje v svetu. V projektu Družinsko branje sem začela sodelovati na samem začetku. Od začetka sem bila prepričana, da je to dober projekt in da je vredno vložiti določeno energijo, zlasti na začetku, ker okolica potrebuje nek čas, da spozna projekt in da se vanj vključi. Zdaj, ko je minilo eno leto, moram reči, da sem presenečena nad odzivom. Česa takega nisem pričakovala na podlagi izkušenj, ki jih imam pri delu starši. In mislim, da je tukaj velika zasluga predvsem kolektiva. Namreč za vsako tako akcijo je potrebno poleg materialnih sredstev tudi veliko angažmana ljudi, ki so v inštituciji prisotni. In to so ure in energija, ki se jo ne da izmeriti in se jo ne da niti statistično prikazati. Osebno sem zelo zadovoljna, da je projekt uspel, ker sem tudi sama delno vključena vanj. Mislim, da bo odziv se tak, kot je, se nadaljeval. Ne nazadnje, veliko staršev bo o tem govorilo svojim sorodnikom, znancem, sodelavcem in ni razloga, da se v nadaljevanju ne bi tudi ta odziv povečeval. Odziv družin v akciji Družinsko branje je bil presenetljiv. Akcija se je udeležilo kar 360 družin, kar je trikrat več, kot smo pričakovali. In morda še nekaj zabavne statistike, če bi vse knjige zložili skupaj na kup, eno na vrh druge, bi segal ta kup za tri zvonike, ki so za mano Kranjske cerkve. Če bi vsa besedila iz vseh prebranih knjig, več kot 10 000 jih je, zložili skupaj, bi ta zgodba segala od Kranja do Ljubljane. In če bi vse družine posadili v avtomobile, vsako v svoj avto, bi ta kolona segala od tu pa veliko dlje od vodovodnega stolpa v Kranju. Toliko, da si predstavljamo, koliko je teh sodelujočih družin in koliko je teh knjig. Veseli smo tega odziva, zato nadaljujemo tudi z novo sezono družinskega branja. Radi beremo, veliko beremo, vsak večer si vzamemo čas za pravljico. Družinsko branje pa se mi zdi tudi tako, da nas poveže kot družino, se malo pogovorimo o vsebini, zdaj pa tudi ta knjižica, ki je bila namenjena temu, nas je pa spodbujala z vprašanji, kar je sploh fino, pa to, da je pač podal vsak svoje mnenje,
o tem, ali je pač dobra knjiga, ne, ali je pač srednje dobra, tako no. Smo pa velikokrat bili za mnenja, da je pač zelo dobra knjiga. Kaj pa očka tudi prebirate? Oče tudi vsak večer prebere pravljico pred spanjem, seveda. Ne. Ali da tudi? Da pa je lažje, da spijo otroci. Ali. Tako, ali, ali vam radi otroci prisluhnejo? Ja, v bistvu, tako bom rekel, pa tudi, ne samo zvečerno, tudi velikrat prideta same s kakšno knjigico, se kam odpravljamo, pa čakata, da se odpravimo, pa kaj ne isto, kaj bi delal, posežeta po knjigi, pa oči de preber, ali pa mami de preber. Tako da, sploh otroške, no, otroške res veliko preberemo. No. Kdo pa v družini najlepše bere? Ja, to po mojem, kar jaz, ko so najstarejši, od otrok seveda. Ja? Ja. A si ti bral vsem ostalim v družini? Ne, jaz sem bolj sam bral, tako, zase. Pa, je pa mami brala, pa oni dva. Jaz sem bolj zase bral. Glede na to, da ste se pridružili akciji Družinsko branje, bi vas mogoče vprašala, kakšno literaturo ste zbirali za branje otrokom? Za nas to ni bilo tako težko, zaradi tega, ker je Silvestra stara, zdaj bo 3 leta, tako da smo gledali predvsem, da je bil tekst kratek, da je lahko poslušala. Na začetku smo bili kar malo skeptični, če bo to sploh šlo, ampak na koncu smo prebrali 150 knjig, tako da jaz mislim, da je to dosti uspešno. Upam, da se nam pridružite tudi naslednje leto v naslednji akciji, ker imamo na razpolago spet nove knjige, nove naslove in pa mogoče tudi, če vam to kaj spodbudi, to branje tudi nove nagrade. Ja, mislim, bila je sigurno ena spodbuda, pa tudi moram reči, da se ni bilo potrebno se predbijati sam med knjigami, ampak se enostavno z tistih polic vzel nekaj, kar je bilo že priporočeno. No? Tako da se mi zdi, da je to bil tudi plus. No, takole sta pa Mojca in Kaličop, ko pa predstavija, ne? Vsa vesela in zadovoljna. Ja. Krasno je bilo, a ne Mojca? Da sva popestrila prireditev Družinsko branje. Veš, meni je tole zelo všeč, Kaličopko. Ja, meni tudi, veš, sploh zdaj, ker sem že velik. Aha. In veš kaj? No kaj? Zdaj že berem velike črke. Ja. Kaličopko bere velike črke. Ja, veš kaj, Kaličopko? A veš kaj? Jaz poberem male črke, ker sem majhna. No, ker stopi na noge, no, pa se lahko pomeriva. No, prav, no, prav, boš videla, da sem večji in zato berem velike črke. No, bomo skupaj videli, če si res večji. Kaličopko, pa si res večji. Ampak včasih pa povej, da sem ti jaz brala in tudi starši mlajšim otrokom še berejo. Zato tudi Družinsko branje, kjer bere pravzaprav cela družina. Ja, ja, tako je. In če mi ti ne bi brala, potem tudi jaz se tudi jaz ne bi naučil brati. Ja. Ja, predvsem se pa ne bi navdušil za knjige, veš. Odrasli imamo tukaj res zelo pomembno nalogo in vlogo. Tako, knjiga postane naša prijateljica. A si ti odrasla? Ja, po eni strani sem odrasla, po drugi strani sem pa majhna. Sej smo se prej zmerili, no, sej so se vsi prepričali, da si ti večji kot jaz. A tudi, če si odrasel, si lahko malo manjši. Ta je pa dobra. Ja, Kaličopko, ta je pa dobra. Veš kaj, zdaj je pa že čas, da se posloviva. Si ja. Zato? Seveda sem. Kaličopko, pozdrav. Čiv, buc, bav!